Teniški navdušenci in navdušenke, prav lepo pozdravljeni v naših Facebook pogovorih v okviru teniškega projekta Teniško aktivni. Upam, da so vam naša druženja všeč, naš cilj pa je biti čim bolj informativen in izobraževalen. In verjamem, da bo tako tudi danes v naši družbi res poseben gost, človek, ki ga zelo in še enkrat zelo ceni, teniški trener Zoran Kranjc. Zoran, lep pozdrav! Pozdravljeni in pozdravljeni! Zoran je trenutno trener, torej Tamare Zidanšek, ki je na 86. mestu lestvice VTA in Zoran, Tamara je nekje v bližini, zdaj mislim, da si jo ravno poslal na trening, kaj ne? Ja, Tamara je opravila aktivacijski trening jutranji pred njenim sparingom, ki ga ima, mislim, da zdaj okrog 11. ure na betonskem igrišču. Naj opozorim, da se pripravljata na zadnji turnir v Lincu, vseeno pa bo danes bolj v spredju Zoran kot trener in Zoran kot človek. Morda bi izpostavil delo trenerja, ki ni poklic, ampak je način življenja in ti to nekako, tako pravijo tudi drugi, ne samo jaz, to poosebljaš. Razvij to misel naprej, prosim. Ja, še enkrat hvala za kompliment. Res je, vsi pač, včeraj mi je en mlad igralec v klubu povedal, da je 13% ljudi opravila tisti poklic, ki si ga je zbralo kot njegovo poslanstvo. Jaz upam, da spadam v teh 13%, meni je ta trenersko delo več kot poklic. Kadarkoli me bi sredi noči zbudil, pa bi mi rekel, tako zdaj pa analizirava hitro ta teniški meč, bi jaz bil pripravljen to storiti. Tudi moja žena ve, da več kot te dni na dopustu ne zdržim, ker me stvari preveč privlačijo nazdaj v svoje delo. Ja, in kako si se ti razvijal, spreminjal, izboljševal, kako skrbiš, da ne obtičiš na mestu? Tu imam tudi vprašanje Darka Kegla, ki je to vprašanje postavil na Facebooku, ali biti torej trener poklic, katere veščine, znanja, karakteristike mora imeti trener? Ja, mislim, da je zelo dobra osnova za vsakega trenerja, če prestopi prag fakultete za šport. Ta ti da tisto osnovo o motoričnih sposobnostih mladih ljudi, razvijajočih se mladih ljudi, ali govorimo o učiteljih športne vzgoje po šolah, ali lahko govoriva tudi o nadaljevanju v trenerstvo. Gre za to, da je to ena baza, da razumemo počasi, kaj se z igralcem na igrišču dogaja. Ali gre za nogomet, košarko, tenis, plavanje. Mislim, da je prag fakultete za šport potrebno prestopiti in potem nadgradnja seveda iz leta v leto z izkušnjami in potem z lastnim udejstvovanjem v tem športu, to so vse atribute. Mreženje je nujno, spremljanje stvari na neto, kar je danes velika prednost, spet nujno, izobraževanje na teniških konferencah, komunikacija z izkušenejšimi, trofejnejšimi trenerji, absolutno nujna, meni je največji užitek se mrežiti z ljudmi, ki so že svojimi igralci dosegli zmage na največjih turnirjih, pa predvsem bodi to, kar si, ne, jaz pač ne veljam verjetno za enega najbolj introvertiranih trenerjev, pristopim, če česa ne vem, mi ni narodno, naredim napako, se izpostavim, zato obstaja vedno nek argument, nek razlog in pač to te počasi pripelje do tega nivoja, da si vedno bolj sigurn v stvari, ki jih delaš. Večkrat dobim vprašanje, pa kak si ti tak ziher v to, kar delaš, ne, pa nekaj, veš kaj, to je toliko let zdaj že bilo preverjano, ne, toliko let sem ga verjetno že nekaj krat mimo pihnil, da sem prišel do tega, da ti pa za nekatere stvari upam trditi, da so zagotovo takšne. Ravno to, ko si dejal mimo pihnil, torej, kako pomembni so te padci mimo pihnil, napake, naša družba gleda na njih zelo negativno, ampak brez njih ni napredka, kaj ne? Anže, super vprašanje, vesel sem, da si ga postavil, gre za to miselnost, ki jo je treba enkrat dati na mizo, na dnevni red pogovora in jo spremeniti. Napake so nujne za doseganje višjih ciljev. Ni človeka, ki bi se rodil kot magic talent in ne bi delal napak v svojem razvoju. Tisto znanje, tiste veščine, ki jih človek potem ima, so nekaj vredne, ker je na osnovi lastnih napak prišel do nekih znanj. Pa tudi, če jih 99-krat ponoviš, pa jih mimo pihneš, ni rečeno, da ti stotič to ne bo uspelo. In verjetno... Povedal sem že primer letalske industrije,
za vse, ki naj jo poslušajo, zadnjih 10 let praktično ne poznajo dramatičnih dogodkov na našem nebu, ker so s pomočjo analiz črne skrinjice in napak, ki so jih piloti storili takrat, ko so se dogajale nesreče, pripeljali njihove protokole na tak nivo, da so zminimizirali človeško napako v letalskem prevozništvu. Če bi to uspeli narediti, kot sem že omenil, z naši zdravniki in o napakah govorili, naši sodniki in sodna veja oblasti, potem ne bi nekateri nedolžni bili za zapahi in tisti faloti mogoče na prostosti. Ja, zanimivo razmišljanje, prej si omenil mreženje in ko se mrežiš, se morda daj pogovarjate tudi o vlogi staršev. Na kaj morajo biti morda starši tudi pozorni, ko izbirajo trenerja, kakšen je tisti idealni teniški starš, o katerih se veliko govori? No, ta vloga je na nivoju, na katerem zdaj delujem, VTA, malo manjša kot prej na nivoju slovenskih turnirjev in mednarodnih turnirjev v bližnji okolici. Takrat imajo starši bistveno večjo vlogo, ko so igralci še mlajših kategorijah in kar je normalno. Starši mislim, da ne bi smelo biti nobenih težav, če obstaja odprti um trenerja, da zna povezati tale trikotnik med igralcem, starši in njim samim, ker tu nekih velikih skrivnosti ne more biti. Gre za razvojenega mladega bitja, v tem primeru teniškega igralca, ki mora biti suportirano tako s čustvene plati, ki jo običajno daje starši, in s trenerske plati, ki jo daje pač stroka. Ne? In tu je ta trikotnik neizbežen in misel Krešimirja Petroviča, Krešota Petroviča z Fakultete za šport, je bila ta, da pač starši ni enostavno, brez njih je pa ne mogoče. Torej, sam se tega presneto dobro zavedam in podpiram starše pri sodelovanju razvoja do neke mere, ko se ti ne vključujejo direktno v neka strokovna, v neke strokovne odločitve. Vse ostalo je zaželjena komunikacija, sam rad vidim starše na treningu, da si sedejo izven igrišča ob mreži, da komunicirajo z igralcem in z trenerjem po treningu in da so seznanjeni s procesom, ki se dogaja. Ena od pomankljivosti je tukaj v sistemu, v katerem so ti mladi igralci deležni, je pa ta, da so starši večkrat, da si starši večkrat lastijo pravico, so odločati, ker so financerji teh programov, in, ampak tudi ta problematika se da dokaj dobro na dnevnem redu komunikacije za eno mizo dogovoriti. Koliko morda ti osebno torej razmišljaš o izboljšavah v slovenskem tenisu? Nekatere države so močno napredovale v zadnjem obdobju. Kako pa ti razmišljaš o tem? Ja, v projektu, v katerem sodelujem zdaj že nekaj let in v prejšnjih projektih klubskega trenerja, kjer je pač se je zgodilo enih 10 do 15 državnih naslovov in se je to znanje nalagalo do tega, da smo znali zdaj skočati eno Tamaro Zidanšek na nivo, katerem je, pa mislim, da je najlepši čas še pred njo. Manjka zmeraj, z tega mojega vidika, manjka zmeraj neko povezovanje. Naša mala Slovenija ima izredno dobro priložnost, da se poveže v eno celoto in kot celota smo ena malo večja pokrajina v Franciji, tam pa vemo, da sodelujejo igralci v 36 tako imenovanih regijskih ligah in da ta boljši igralci vsak vikend sodelujejo skupaj na skupnem treningu. Mislim, da je to v Sloveniji, da je to možno v Sloveniji zlahka organizirati, ker teritorijalno gledano od enega konca do drugega ne rabiš več kot 3 urce. Samo vse je odvisno od okolja. Jaz mislim, da so v Sloveniji enako talentirani otroci, kot so povsod drugod po svetu, v Španiji, Franciji, Italiji, v teniških velesilah, če se tako izrazim. Vendar je marsikdaj okolje za njih neprijazno. Torej, mi odrasli ljudje ne znamo organizirati okolja, ki bi bilo stimulativno in ki bi omogočalo vrhunske teniške stvaritve kasneje, ko igralci dopolnijo enkrat 20, 22, 24 let in ko se začne iti vsa zgodba za res. Mi do takrat v glavnem večino igralcev zgubimo. In morda to tudi zaradi pomankanja samozavesti, pa bom zdaj nekako izzval tebe pri trenerjih, ki preveč čuvajo enega igralca. Kakšen bi bil tvoj nasvet trenerjem, ki ne želijo samo štundati nekaj zaslužiti, ampak delati na dolgi rok, nekaj tudi ustvariti?
No, še enkrat, Anže, okolje. Torej, jaz razumem vse mlajše trenerje, ki se preživljajo s tem, da delajo v teniški šoli in ki tako imenovano štundajo, kar je logično, najbolj naravno. Vendar apeliram tudi na tiste in večkrat me take vrste trenerji tudi kontaktirajo za kakšen nasvet, za mentoriranje. Jaz sem zmeraj odprt za mentoriranje, glede na pot, ki sem jo sam prehodil, torej iz čisto enega običajnega klubskega trenerja, ki je delal v teniški šoli, sem jaz istočasno tudi treniral tamo Razidanšek. In sem pa tja mi je kakšen prijatelj prosil tudi za individualno uro. Ob tem sem pa dopoldan svoj šiht 6-urni v šoli kot profesor športne vzgoje do pred 7 leti delal. Ne. Torej, razumem, da je situacija taka, da si je treba nekako zagotoviti osebni prihodek, vendar apeliram na tiste, ki imajo vizijo, da je ne pometajo po predprogo. Torej, iz tega okolja, perifernega, ptujskega, je kar nekaj igralcev doseglo mednarodne teniške zmage. Dva od njih sta uspela tudi na ATP-u in WTA, to sta Blaž Rola in Tamara Zidanšek. In mislim, da je cela Slovenija ravno zelo dober primer, da bi se to dalo narediti z dobrim stimulativnim okoljem in stakniti glave skupaj. In mislim, da če žene bo zadoščalo za prvih 15-20 na ATP-u oziroma WTA-u, pa bo zadoščalo med prvih 150, 180 in tako dalje, kar je perfektni rezultat za naše razmere. Ne? Ja, prav, eden izmed teh mladih trenerjev, ko naj ostane med nama, mi je omenil tebe in je dejal, da bo dober pogovor. In potem je rekel, da je vprašaj ga še to, kaj pa sam športnik, mnogi imajo talenta, to ni dovolj, imajo tudi željo, ampak to ni dovolj. Kakšen je tvoj nasvet za pot proti vrhu, lahko pa tudi proti odličnosti? Ja, če smem izpostaviti mojo varovanko Tamara Zidanšek, vema oba, da ne velja za nekega hudega, posebnega teniškega talenta. Govorimo z motoričnega zornega kota, torej ni visoka, ni posebej eksplozivna, ne obvlada ne vem kak hudih viner udarcev. Torej, to dokazuje, da se z nekim drugim načinom, pristopom prav tako da približati svetovnemu vrhu in v njem ravnopravno igrati. Verjamem, da njeno najboljše obdobje še prihaja, ker če samo analiziramo trening v zadnjih 3 tednih, je ona odprla popolnoma nove liste po tem uspešnem ali pa na videzno uspešnem, odlični igri, bom tako rekel, v Roland Garroso proti Garbinje Muguruza, je odprla spet en nov list pri 22 letih v svojem teniškem razvoju in nakazala, da še zdaleč ni zaključila v svojem teniškem razvoju s vsemi veščinami. Vemo, da se pri 22 letih mladi ljudje človeško gledano ne odločajo posebej suvereno vsi. Ne. Rabijo nekaj več obdobja. Poglejmo povprečno starost ATP igralcev. Več kot 25 let. Kaj nama to pove? Torej, svet gre v eno drugo smer kot včasih, kjer so igralci oziroma otroci prej dozorevali. Na to opozarja že dr. Ščuka v svoji knjigi Šolar na poti do sebe, katere so tiste karakterne osebnostne lastnosti, ki bi bile zaželjene za eno suvereno osebnost, pogojno, potem tudi za suverenega športnika. Ne? Predvsem pa verjetno na tej poti ne obupati. Kaj pa misliš, ko slišiš to besedo obupati? Če obupaš, to verjetno ne pomeni, da ti bo potem lažje. Ne? V katerem jeziku si mi zdaj to vprašal? V indiščini. Indiščine ne razumem. Kaj je to obupati? Sam bi že obupal pri 14. letu, ko je bila Tamara 14 let stara, če bi malo opazoval njeno teniško tehniko. Pa se je vseeno pri 22. ali pa pri 20. razbila med top 100. Torej, ne vem, kaj je to obupati. V glavnem je od okolja odvisno, da nam razblini te mite, obupati se ne da, ni denarja. Tega ne priznam. No, ker si znova omenil Tamara, kdaj si rekel, da je ona prava, čeprav ni bila tisti pravi talent, da je to zame tudi priložnost, to je igralka, ki je vredna vsega odrekanja tudi z moje strani. Anže, niti sam natančno ne vem, to je prišlo nekako spontano, vendar podatek, da je na državnem prvenstvu do 12 let v prvem kolu dobila 2 gema, do 14 let v prvem kolu, ko je izgubila oba prva kola, je dobila 3 geme od bistveno bolj talentiranih igralk, ki so obvladovale že teniško igro takrat, vendar je po svoji poti ona nadaljevala na nek drugi način. Ona je kazala tisto trmo, tisto zagriženost, tiste količine je bila pripravljena oddelati, za katere sem vedel, da so nujne, da je kasneje recimo lahko uspe v mladinski kategoriji.
Kazala je pa tudi nekatere karakterne življenjske lastnosti, ki so pomembne in sam sem z tega vidika, ker me pač karakterni razvoj, karakterne lastnosti, psihologija športa zelo zanimajo, hitro zaznal in sem dokaj zagotovo vedel, da je v tega otroka, z tega otroka pa možno narediti bistveno več. Pa morda zdaj eno vprašanje iz Facebooka, mislim, da ga poznaš, Urh Kranc, koliko časa kot trener porabi za pripravo na vsak posamezen trening in koliko časa za analizo nasprotnika pred vsako tekmo? Ja, Urh je postal eno malo provokativno vprašanje, ker ve, koliko časa jaz namenjam pripravi na treninge in na treningih je zelo pomembno, da se tudi točno ve, kje stoji košara z žogami. Ne morem, nimam rad preveč megle. Rad imam čisto obzorje, takšno vreme, kot je trenutno na Ptuju, mi je zelo všeč, moram reči. Torej, da se natančno ve, kam bi naj šli čez 3 mesece, čez 6 mesecev, 9 mesecev in 12 mesecev. To planiranje seveda vzame nekaj časa. Že pokojni doktor Jože Šturm, ko sem prestopil prak fakultete za šport, je s teorijo treniranja nam povedal, da je treba dolgoročno planirati, vsaj na 4 leta olimpijske cikluse trebamo obvladati. Znotraj tega olimpijskega ciklusa pa delati delne programe, delne analize. Meni osebno jasno ne preračunavam teh ur, Urh je postal vprašanje, ker ve, da me materija zelo zanima in da tudi po treningu veliko krat na osnovi videoanalize pogledam, kaj se je dogajalo. Brez tega, da si posvečen in analiziraš obstoječe stanje, težko določiš, v katero smer bi tvoj kompas naj kazal v prihodnjih mesecih. Omenil si že nekaj avtorjev pa nekaj knjig, morda katero bi zdaj izpostavil takoli iz prve, da jo morajo prebrati starši, trenerji, morda otroci? Ena izmed najboljših knjig, ki sem jih prečital, je knjiga slovenskega avtorja doktorja Viljama Ščuka, geštaltista, našega človeka, ki je mogoče za navadnega smrtnika mečkano pretežka, vendar velja za učbenik katekizem funkcioniranja mlade generacije danes. Torej, v njej boste zvedeli, zakaj učenec ali učenka zjutraj pred poukom zna fiziko za 5, potem je vprašan, dobi cmok v grlo, popoldan se starši čudijo, zakaj je dobo enko in ga starši s pomočjo učbenika izprašajo in mulc spet vse ve. In kaj se je pa takrat zgodilo v tisti uri, ko je bil pred tablo, pa nišče ne ve. Torej, Vili Ščuka na dokaj enostaven način, knjiga je sicer obsežna, razloži, kaj se je zgodilo takrat pred tablo. Podobne im situacije so naši športniki, tenisači. Servis do povdan na ogrevanju, aktivacija funkcionira. Pri 4-4 džus, break žoga mogoče, ne funkcionira. Torej, o tem vedeti malo nekaj več in empatično se živeti v vlogo igralca takrat, njegovo počutje na igrišču, zvemo v tej knjigi. Absolutno bi pa bi svetoval dr. Carol Dweck, vodilno psihologinjo ameriško, da si ljudje prečitajo, kakšno njeno delo so prevedena, tudi mislim, da je ena v slovenščino. In pa Matthew Syed, ki je pa moj priljubljen avtor, trenutno čitam Nauke črne skrinice, kjer pa detaljno pojasni, da delati napake je pa nekaj najboljšega v življenju in delati napake in se na njih učiti pripelje do tega, da si enkrat lahko zmagovalec Roland Garros. O napakah se danes že govorila, pa zdaj morda spregovorila na ta način. Napaka bi bila, če mi ne bi zdaj včasih, ki so zelo težki, vzeli teniški lopar in odšli na igrišče, glede na to, da je tenis dovoljen. Tvoj nasvet za vse, torej, zakaj tenis? Ja, tenis je ena odlična mešanica med umom in telesom, med duhom in telesom. Torej, ena kombinacija med šahom in atletiko. Torej, brez solidne baze telesne je težko kaj narediti, brez dobrih miselnih vzorcev v glavi pa tudi. Se pravi, mene je od mojih mladih nog že tenis fasciniral, čeprav sem še vmes se ukvarjal z drugimi športi, ravno z tega zornega kota, ker do zadnje žogice imaš vedno popravni izpit in do zadnje žogice včasih mine 1 ura, 2 ure, 3 ure recimo, ne? In v 3 urah se marsikaj v naših možganih med tema dvema ušesoma lahko zgodi ali negativnega ali pozitivnega. Torej, za pozitivnega ne rabiš, da se zgodi, ne rabiš posebej talenta. To moraš samo izostriti to veščino. In do zadnje žogice
v nogometu nič 3-85 minuta, težko verjameš, da boš izenačil oziroma zmagal. V tenisu pri vsakem rezultatu do zadnje žoge ne veš praktično, kdo je zmagal. Zadnji primer, Irina Sabalenka, ki je zmagala Ostravo, je proti Sari Soribeš vodila 6-0, 4-0, Sara Soribeš, pardon, se opravičujem, je vodila 6-0, 4-0, 40-15, dve žogi za 5-0 v drugem setu in na koncu je Irina Sabalena zmagala ta meč, Sabalenka zmagala ta meč in zmagala tudi turnir. Ja, tako kot so dejala, ne obupati, lahko delamo napake in še morda zadnja misel, da nekako zaključiva v tej smeri. Ja, večkrat sem že rekel, da se z našega okolja da. To polagam na srce in trenerjem, in igralcem, in staršem. Torej, ne glede na to, da nam govorijo, da smo majhni, da je težko, da ni denarja, jaz pač tega ne priznavam. Veliko primerov v naši okolici je, ki dokazuje, da se da. En najbolj eklatanten primer je sigurno primer družine Kostelič v naši neposrednji okolici. S temi olimpijskimi medaljami so se zapisali v zgodovino. Verjamem, da bi lahko oče tam pri 15-ih brez denarja rekel, se ne da, ne? Ampak danes, ko gledamo njihov dokumentarec Dnevnik pobjednika, ne? Vidimo, da je smučke zastavljal za gorivo na bencinskih črpalkah. Torej, dal je sebe, srce noter, mogoče ni imel tega znanja, je pa to kompenziral za vsem ostalim. Ne? Torej, dal je logiko zraven, vedel je precej o teoriji treniranja. Mislim, da je ena Slovenija ima izredno dobro osnovo, da se lahko v tenisu tudi uspe, ker od enega konca do drugega je 300 km, če je v Murski Soboti neurje, se da sigurno soboto, nedeljo dobro potrenirati kje na obali. Ne? In od nas, odraslih ljudi, ki vodimo ta cirkus slovenskega tenisa, in okolja je odvisno, ali bomo še spravili kako Tamara Zidanšek in podobne igralke, ali bomo še spravili kake Kavčiče, Role in Bedenete skupaj, ki bojo prebili to magično mejo top 100, ki pa še enkrat ni noben bav-bav. Zame, ki sem v zadnjih letih prehodil vso to pot, dejansko vsakemu upam trditi, da ta pot ni noben bav-bav. Dobro, hvala lepa, ne? In srečno v Lincu in potem v naslednji sezoni. Hvala že tebi in lepo zdrav vsem.